da bi se čim bolj do neke mere vrnili v normalnost. Bojim se, da je nekaj neponovljivo drugačnega. Ne? Da ne bi bilo več teh mask, samo testiran v šolah. Jaz si najbolj želim in verjetno tudi vsi, no, da to čim prej mine. Če ne bo korone, smo že zmagali. Da vsi najdemo skupaj nek mir, strpnost, predvsem v teh časih. Prav je, da vztrajaš, ker se splača. Mene osebno je najbolj zaznamoval ta korona čas. Ne. Sploh v tem poklicu, ki ga upravljam, ta odtujenost se je najbolj izrazila. Ne. V bistvu na teren smo šli v skafandrih, zaščitnih oblačilih, maskah, vizirjih. Ljudje niso videli naših obrazov, naših nasmehov. Prisotni je bil strah, dejansko. Ne. Iz naše strani in iz njihove. Kaj, če bom komu kje prinesla, ne? Še zato se bolj sekiraš kot za sebe. Ne? In kontra, ne? A boš ti prinesel kaj svojcem, svojim domačim, staršem, starim staršem? To nas je zelo zaznamovalo. Ne? In to je res, en tak vzajemen proces bil, vsi smo bili v stiskah. Mi to delamo z empatijo in smo res odgovorni. Ne? Glih zato smo preživeli. Nas je kar veliko v timu, tako na pomoči na domu kot na mostu. In res smo, bi rekla, drug z drugim podpirali se. Ti pride stiska, ki ne veš. V bistvu si sam na terenu, ne? Nimaš koga niti za fizično pomoč poprost. Kaj šele, da bi ti nekdo dal malo motivacije, dej. Ne? Pa se pa pokličeš, pa malo razpoveš, malo razjočeš, tudi konc koncu. No? Pa greš lažje naprej. No? Jaz si najbolj želim in verjetno tudi vsi, no? Da to čim prej mine, ker to, da smo res spet človek človeku naprej. Da ko gremo k svojim tem uporabnikom, brez mask, da jih lahko stisnemo, objamemo, podamo roko, da se poklepetamo o čem drugem, ne, ne samo o tem, kaj pa če bo, pa kaj pa če ne bo korona in tako naprej. Ker to pogrešamo, ne, to se zdaj že vleče drugo leto oziroma dve celi leti. Ne. Ja, ker dost težko.
nekaj ta korona, potem smo tako privezan bili noter, vsak prebiva to po svoje. Tisti, ko ne morajo nikamor z vozička dol, mogoče, da so v eno roko bolj zadovoljni, ko smo tudi mi zraven, ne? Mi smo pa, kjer smo še pokretni, sami, samostojni, pa čutiš, da je nekaj v zraku, ko ni nič videti, ampak tako je iskra. Ne? Tako da je to naveličanost tistih štirih sten, da je malo prispodoba enega zapora. Tako da ni prijetno. Ne? Vsak bi imel lahko eno svojo zgodbo, mogoče se niti ljudje ne zavedajo ali pa ne znajo povedati. Tisti, ko sam, to je žalostno, težko, ko sam gleda v strop, ko leži, ne ve, kaj se dogaja. Za mene je bilo to leto v redu. Veliko sem doživela novih, veliko se je zgodilo novih dogodkov, različnih izkušenj. Pač všeč mi je bilo, ker smo se lansko leto vrnali nazaj v šolo in smo v šolo nadaljevali v šoli. In je pač v bistvu vse lažje tudi potekalo, lažje smo snov razumeli. Veliko je lažje, če si ti tam z učiteljico in ti ona razlaga v živo, kot pa pač nadaljavo prek ekrana. Šla sem ven, kadar sem rabila sprostitev, kadar sem rabila pač neko dih, da sem se malo sprostila. Da bi se ta korona končala, da bi se spet vse vrnili v normalno smer, pač vse, da bi se, ne vem, šole, da bi bili skozi v šolah, da ne bilo več teh mask, samotestiran v šolah. Thank you.
To leto se mi zdi, da je bilo polno presenečen. Vsaj zame ni bilo čist nič dolgočasno. Je bilo pa končno leto, ko sem si lahko vzel čas. Čas zase, pa tudi za mojo družino, moje domače. Predvsem pa za eno dobro pripravo, ko sem prevzel novo župnijo. In pa sem si vzel čas tudi za kakšne pogovore, ker ljudje so bili strašno osamljeni. Zdi se mi, da se ljudje veliko bolj odpirajo. Pač tisti, ki to želijo, a ne? Zdaj eni želijo sem pozornost, pa jim jo lahko daš, ker pač imaš čas, ne? Eni pa dejansko res potrebujejo pomoč. In niti ne toliko finančno, ampak nekoga, ki jih bo razumel v njihovi stiski. In to mi je to preteklo leto dalo eno super priložnost, ker sem imel veliko časa za take stvari, če rečemo pastoralno delo, ker prej je bilo samo neko hitenje, veruke, ne vem, ogromno svetih maš in vsega. Zdaj pa kar naenkrat je bilo konec tega, umiri se, vdihni in dejansko bodi z ljudmi in to mi je bilo najboljša stvar v tem letu. Ne želim pa si, da bi bilo tako, ne, sploh, da ne bi bilo zaprto, da lahko res kot občestvo doživimo praznike, da doživimo eno skupnost, ki praznuje skupaj, ki se veseli skupaj. Hkrati pa ja, sam jaz bi si rad organiziral svoje duhovniško življenje tako, da si lahko vzamem čas za ljudi, da nimam zmeraj polno dela, ampak da dejansko lahko rečem, evo, pridem na kavo ali pa, ne vem, na pogovor, na obisk. Lahko pa iz tega veliko dobrega potegnemo. Ne? Prvič moramo razkriti te rane, to osamljenost, to, da damo to na blano. In sicer v tem smislu, da damo tej stvari eno vsebino. Da ne rečemo, glej, ne, zdaj smo pa mi bogi, zdaj pa konec. Ne, ni. Ok, mi smo bogi, smo osamljeni, smo zgubili službo, ogromno enih stvari, nam je bilo oduzetih, kaj pa zdaj naprej? Ne? In mislim, da je prihodnost za vse nas ta, da bomo znali veliko bolj ceniti drug drugega. Da bomo naredili naše odnose veliko bolj kvalitetne, da ne bodo neki platonski odnosi, neki taki splošni pogovori, ampak da bomo znali usmisliti in se zares veseliti druženja, veselja. In tega želim vsem, da bi zmogli presešti to miselnost, češ nič se ne da, ali pa vse je brez veze, ali pa vse je težko in iti naprej in reči, splača se biti dober, splača se potruditi za bližnjega, splača se vzeti čas za nekoga. In mislim, da bi bil svet veliko lepši in boljši, če bi zmogli vsi reči, glej, prav je, da vztrajaš, ker se splača v dobrem, v ljubezni, odpuščanju, v poslušanju, v usmiljenju, vse tisto, kar pač nas tudi evangelij uči konc koncev. Jaz bi rekla, da je bilo stresno, mogoče na trenutke nas je utesnil, ampak se mi zdi, da nam je v bistvu glih to dal nek napredek oziroma nam je pomagal do tega, da smo se pač ful razvili v nekaterih točkah, kjer smo bili prej šibki. V bistvu, če gledamo, ker naenkrat smo se mogli odseliti študentskih domov, ker naenkrat nismo imeli študentskega dela, ker naenkrat si pristal doma, potem te je bilo strah, ali boš dobil okužbo, ali ne boš dobil okužbo. Potem se je začel spet govoriti o tem, da bomo šli na fakultete. Smo šli na fakultete. Študentski domovi so bili še vedno dosti rizična zadeva, zaradi tega, ker niso mogli uskladiti pač študentski domovi in ministrstvo za šolstvo, kako naj bi operirali z nami. In smo potem še vedno bili doma, smo se mogli voziti kar naenkrat v Ljubljano pa nazaj. Ne vem, se mi zdi, da za nekoga, ki je iz Posavja, je to izredno stresno bilo kar naenkrat. Ampak mislim, da ne govorim o tem, kako je država tretirala študente z vsemi temi dodatki, ki so bili v bistvu mizerni.
Mi je pa res, da se je delala potem na začetku oziroma sred leta tudi raziskava o duševnem zdravju med študenti, ki je bila izredno, mislim, za mene kot študenta, pač sem bila zelo presenečena nad tem, kakšno je bilo, kakšen je bil izkupiček te raziskave. In se mi zdi, da pač bo treba delati zelo veliko na nekih psihosocialnih projektih. V tem tudi mi razmišljamo za Posavje. Se mi zdi, da tudi ta del je zelo okrnjen glede psihosocialne pomoči, sploh pa med mladimi. Jaz si želim predvsem to, da bi se čim bolj do neke mere vrnili v normalnost, ampak mislim pač, da to še ne bo čist v celoti mogoče. Predvsem pa to, da vso to znanje, ki smo ga zdaj dobili, da ga implementiramo v naslednje leto, pa mogoče naredimo še kak boljši projekt. Leto polno sprememb, prilagajanj, odrekanj, naporno leto. Ja, največja pomoč je znotraj timov, ne? Pogovor med sodelavci, pa tist prosti čas, kakor je bil, si poskušaš najti svoje filtre in prefiltrirati vse, kar se dogaja v glavi. Ne? Ja, da bi se situacija umirila, da bi spet delali tisto delo, za katerega smo se dejansko odločili, da bi se vrnili na svoje delovno mesto. Ne? Verjetno predvsem to, ne? In da se te izgube med bližnjimi končajo, da se končajo ta odrekanja, ki jih imamo vsi. Ne? Predvsem to verjetno. Leto je bilo definitivno posebno. Treningi so se preselili na preko spleta, torej niso bili več standardno preko šahovnice, ampak smo se predstavili na Skype pa vse preko interneta. Potem, kar se tiče šole, isto. Učilnice smo zamenjali za Zoom. drugače pa je bilo pa dost, bi lahko rekla, normalno, no. Če odštejemo to, da nismo smeli ven, pa da nismo nikogar srečevali. Leto kot leto. Igrali smo tudi prvo hibridno tekmovanje, ko smo bili ekipa, torej na enem mestu sicer, v hotelu, ampak smo pa igrali z svojimi nasprotniki preko interneta.
Pač hibridno je pa zaradi tega, ker smo načeloma še vedno lahko imeli šahovnico pred sabo, poteze smo pa pač v naš računalnik. Dolg čas. ja, veliko pomeni, zaradi tega, ker če ti treniraš in če ne igraš, je to skoraj tako, kot da bi izgubil polovico treninga. Mislim, igre so zelo velik del treninga, zaradi tega, ker preko njih rastemo, preko njih pač, samo preko njih lahko izpopolnjujemo nekatere stvari. Potem pač seveda ni tega druženja, pa nekega šahovskega duha, ko je ponovadi prisoten na tekmovanjih. Tako da so kar velik del in velik manko. Ja, to je moj najljubši, en mojih najljubših delov turnirja, tista napeta tišina, ko vsi, ko veš, da vsi razmišljajo in da je vse tako visi na nitkah. Tisto je res tako, pač, če ne doživiš, sploh ne moreš nekomu zares opisati. Vzdušje pa pred partijo tekmovalno, po partiji ponavadi malo bolj sproščeno, še bolj sproščeno je po tekmovanju. Verjetno so to samo pobožne želje, ampak da bi bilo čim več tekmovanj tudi v živo, da bi se lahko končno tudi izpeljala torej vsa mladinska tekmovanja, ki smo jih pač zamudili zadnje dve leti. Potem, da se treningi lahko spet prestavijo nazaj v živo. Pa da, ja, da se ne zapira več države, kot se je do zdaj in da živimo koliko toliko normalno. Bilo je eno najhujših doslej, verjetno, kar se tiče nasploh zgodovine naše dejavnosti, pač dolgo zaprtje, delo v zelo nepredvidljivih okoliščinah, poleg vseh tesnob in drugih težav, ki jih covidna kriza povzroča tako ali pa drugače, je za nas v kulturi to pomenilo en tak, sploh ne bom rekel izziv, ne, ampak dejanske pač težave, z katerimi se nismo mislili, da se bomo z njimi kadarkoli soočali. Ne. In tisto, kar je povzročilo, dobro, zdaj smo sicer že en čas od pozne pomladi vendarle odprti, ampak zelo dolgo se bomo poukvarjali s posledicami tega, kar se je zgodilo zaradi poprejšnjih zaprtih, torej pač dolge kulturne abstinence, ne, ki je dejansko predrugačila pač navade obiskovalcev in na sozadnje tudi neke produkcijske procese v umetnosti. No. Tako da zelo težko leto je za nami. Da je ta covidna kriza pač zarezala res v samo srž tega, kar počnemo. In predvsem v neki meri, če tudi se morda ne zdi, ne, ko sem že prej omenil, seveda stvari še obstajajo, umetnost še nastaja, ampak bojim se, da je nekaj neponovljivo drugačnega. Ne. Da je to, da se ne bomo kar tako zlahka vrnili recimo v februar 2019. Ne. Vsi se zavedamo tega, da bo ta proces ponovnega, bi rekel, zagona ali pa ponovne izgrade, neke vrste, sploh ne bom rekel normalizacijo, ker se mi zdi nekoliko nereflektiran ta izraz, ampak recimo, da bi se znašli znova v bolj običajnih okoliščinah, da bo to trajalo leta in leta. Ta neka obča negotovost, ki smo jo zdaj začutili tako rekoč na naši koži, v našem vsakdanu, je pravzaprav neko splošno stanje modernih družb. Ne? Se pravi, s to negotovostjo pač mi smo družba negotovosti. Ne? Samo da je tokrat seveda ta kriza še zaostrila določena, tudi bi rekel, neke sistemske paradokse, sistemska protislovja, ki so seveda obstajale že poprej. Le da so zdaj še v toliko bolj zaostreni obliki. Ne? Tako da gotovo je ta negotovost nekaj, s čimer se bomo bi rekel, morali naučiti živeti, če tudi mi ta izraz ali ta sintagma, naučiti se živeti s tem, čas preprosto označuje zgolj nek status quo, naučiti se sprijazniti s tem. Ne. Mislim, da tukaj ne gre za to in ne bi smelo iti za to, da se naučimo sprijazniti s tem, ampak da moramo in da je naloga vsakogar, ki je tudi umetnosti seveda ali pa še posebej umetnosti ob soočenju s to negotovostjo, kakšna je možna alternativa.
In to je tisto, kar se bo tudi umetno spraševalo v naslednjih letih. Kar mislim, da je neka, ne samo moja osebna želja, ampak upam, da želja vseh nas, tisto, kar nas čaka v prihodnje, tisto, kar bi želel, da se torej uresniči, je neka ponovna izgradnja skupnosti. Torej tukaj zagotovo ne gre za neko željo, ki bi zdaj pač mi si jo kot neko novoletno željo zadali in potem čakali, da se jo pač uresniči, je nekaj, kar pač terja naš angažma. Ampak mislim, da je to tista nuja. Ker temu, čemu smo pričali zadnji dve leti, je silovita razgradnja skupnosti. To ne pomeni, da so neki procesi, ki so razgrajali skupnost, ne obstajali že poprej. Seveda so. Samo dobili so pospešek v teh zadnjih dveh letih. In to, kar mislim s tem vnovično izgradnjo skupnosti, mislim dovolj široko v smislu, da ne gre zgolj za to, da se naučimo znova biti drug z drugim v nekem fizičnem smislu, ampak da krepimo tudi tisto, kar je skupno in tisto, kar je obče. To ni lahka naloga in tudi je v tem smislu zahtevna želja, je pač v tem smislu zelo zahtevna želja, mislim pa, da je nujna. Če ne bomo znova iznašli načine, kako biti skupaj in kako oblikovati to skupnost, bo šlo samo še najslabše. To je najbrž. Poleg vseh pač seveda drugih vidikov, od estetskih do pač umetniških, konceptualnih, pač verjetno najbolj pomembna, bi rekel, družbenotvorna vloga pač kulture. Ne? Znova izgrajevati in vse le znova izgrajevati skupnost. Ne? V preteklem letu beležimo pozitivne rezultate tako v smislu poslovanja naših družb, beležimo pozitivne rezultate v smislu zaposlovanja družb, tako da v Posavski regiji v letu 2021 beležimo najnižje faktorje nezaposlenosti v zgodovini celotnega Posavja. To kaže na dejstvo, da je v preteklem času, da smo imeli veliko naročil, da se družbe pripravljajo na naslednje leto, da se z optimizmom kaže tudi leto 2022, namreč z dobrimi temelji, ki jih imamo v posavskem gospodarstvu in pa tudi z to izjemno mero naročil, s katerimi bomo odgovarjali na potrebe v preteklem letu, se lahko z optimizmom obračamo tudi in gledamo tudi na naslednje leto. V imenu Posavske gospodarske zbornice se želim zahvaliti vsem zaposlenim v Posavju in v Krški občini za odgovorno delo, za zaščitenje
zaščitenje svojih sodelavcev v teh covidnih časih, ščitenje poslovnih procesov, kar se ne nazadnje potem odrazi tudi v pozitivnih poslovnih rezultatih, predvsem pa to, kar beležimo, da v letu 2021 iz naslova covida nismo imeli nobenih izpadov proizvodnje. Kar polno izzivov, dinamično. V družbi Kostak smo bili dobro pripravljeni, tako kot v lanskem letu se je to tudi skazalo za letos. Zagotavljali smo nujne gospodarske javne službe. Potem vseeno se ocenjujemo, da bomo do konca leta dosegli načrtovane cilje, ki smo si jih zadali v gospodarskem načrtu. Rekla bi, da je bilo turbulentno, zelo veliko sprememb organizacijskih, optimizirali smo nekaj poslovnih procesov. Te spremembe, te izzive smo obrnili v sebi prid. Smo pa tudi veliko vlagali v družbeno okolje, skrb za okolje, kar je tudi del našega poslanstva. Dokazali smo tudi, da znamo priskočiti na pomoč ljudem v stiski. V lanskem letu recimo smo tako pomagali po potresu v Petrini, letos tudi različnim društvom. Moram tukaj pohvaliti res vse zaposlene, so se vsi držali pravil. Tudi zelo hitro smo pristopili k temu, da smo v bistvu bili eni izmed prvih, ki smo pripravili načrt in navodila za zaposlene in potem smo tudi po korakih se dogovorili, kaj v kakšnem primeru, tako da zaposleni so se zelo dobro tega držali, so sprejeli. Sigurno je bilo sprva mogoče veliko vprašanj in negodovanj, ampak moram reči tudi nošenje mask, samotestiranje oziroma nekateri so se odločili tudi za cepljenje. Vse to se lepo v družbi Kostak se dobro spoštuje in je dobro sprejeto. Še naprej, da sledimo našem osnovnem poslanstvu, to je pač zagotavlja najboljše komunalne storitve, seveda ob spremljivih cenah in da vsi zaposleni prispevamo k tem, da bodo vsi občani občin Krško in Kostanjevice na Krki imeli kvalitetno storitev in da bomo dvigovali njihovo kvaliteto življenja. Za naprej si želim tudi osebno, da vsi najdemo skupaj nek mir, strpnost, predvsem v teh časih, da ne obsojamo in da znamo uživati tudi v majhnih stvareh, da cenimo drug drugega in da smo pristni. Ja, za nami je prav zanimivo leto oziroma na nek način težko leto, predvsem za občane, zaradi silnih omejitev in vsega tega, kar je bilo treba pač paziti. Kar se pa tiče občine, pa delovanja občine, pa lahko rečem, da je bilo uspešno leto. Imeli smo enega najbolj, lahko rečem, rekordnih proračunov, koliko jih je bilo do zdaj. In sicer nekaj okrog 48 milijonov smo imeli. Nekaj malega bomo z rebalanci popravili, kar smo sicer že naredili, tako da bo nekaj okrog 46 milijonov, kar je pa še vedno rekordno. Lahko rečem, da sem z tega stališča zadovoljen z letom, ki je za nami. Nikakor pa ne morem biti zadovoljen z vsem ostalim, kar se je dogajalo v tem letu. Tudi bi si predvsem želel, da bi se zadeve umirile, kar se tiče naše osebne svobode, da bi lahko spet svobodno potovali, se gibali in pa seveda ne bi v vsakem koraku bilo potrebno paziti na tisoč in eno podrobnost, tako da bi lahko spet svobodno ustvarjali. Lahko rečem, da želim, da bi nekje ta december le ostal mesec treh dobrih mož, da si predvsem za otroke, pa tudi vse ostale, da si nekako s pričakovanjem želijo prihoda novega leta, ker ti novo leto daje vedno neko novo upanje in jaz upam, da bo to upanje v naslednjem letu se tudi ustvarilo. Skratka, želim vsem veliko sreče in zdravja, predvsem zadovoljstvo v okviru družine.
spomnim se, ko sem dobila tisto kugelco z snežinkami, pač, ko streseš kaj voda noter. Ti si imel lepen spomin ostal. In šele zdaj, ko razmišljam nazaj, ne, koliko se je takrat mami potrudila zame, da sem, ne vem, doživel tist čar, čeprav je bilo v tisti sekundi konec. Jaz sem dobil album za značke, ne. Sploh nisem vedel, da obstaja album za značke, ne. Tako da sem lahko pol tiste značke tam noter shranjeval, ne. Ja, če vprašate moje sestre in brate, bojo rekli, da je vedno Božiček poslušal sam mene. In pač jaz sem od nekdaj, pač jaz sem zelo ekstrovertna oseba in imam zelo rada druženje. In sem vedno pač si napisala, da si želim družabne igre in potem nam je Božiček vedno prinesel družabno igro. In najbolj spomino mi je ostal tist monopoli na kreditne kartice. To je bilo takrat tist nek wow. Ni bilo nekšnih daril takšnih, takrat so bili krteljni jabolko pa taka stvar, ne. Ampak se je pa to hudo poudarjalo na temo takrat, ne. Pa seveda, ko sem malo zrastel, potem začneš malo vohati okrog za puncem. Seveda sem našel in pa smo pa bolj in mi, da potem, ko smo imela svoje otroke, smo jih tudi tako vzgajala, da je to res bil vrhunc. Tej trije možje, ko so prehajali vsako leto, ne, da pol istočasno, ko obdaruješ, sam podoživljaš sebe kot otroka, ne? Ja, zelo mi bo ostal v spominu. V bistvu je bilo darilo, ki smo ga potem ene 3 leta zaporedoma dobivali od staršev in sicer je bilo to smučanje. 3 dni smučanja za celo družino. Zdaj, ko smo pač malo večji v naši družini, je to tudi z vnuki. Tako da, ja, mislim, da mi je to bilo najbolj spominu, se sploh prvo leto, ko smo si drug drugemu podarili čas, skupen čas in smo 3 dni bili v nekem apartmaju, skupaj smo kuhali, skupaj smo se veselili, smo praznovali Božič in potem čez dan veliko smučali. Je pravzaprav, mogoče ni bilo, bilo je hkratno darilo, ker jaz sem v decembru tudi rojstni dan in ko mi je dedek, ko mi je pač bil zelo, zelo ljub in drag, takrat enkrat v decembru podaril Hegelovo znanost logike. Evo, to je najbolj drago darilo bilo. Ja, se spomnim. No, to je bilo, ker sem si ful želela na en izlet, no, v bistvu mogoče ni toliko dragocen, ampak ker sem si želela pot med krošnjami in sem to dobila za darilni bon in sem se ga tako razveselila, no, tako. To je bilo bolj od zadnjih, tako, to imam v mislih. Ja, to lahko rečem iz rane mladosti, ker ponavadi te stvari so veliko bolj pričakovane in željene in na koncu, če dobiš nekaj, kar si želiš, je potem tisto res prava zadeva. Mislim, če se prav spomnim, bi šlo za nek vlak, ki mi ga je prinesel ata še iz Ljubljane, neki lesen vlak. No, to je že davno, davno, davno nazaj, ampak to je recimo taka zadeva. Seveda vmes je bilo pa celo, ja bi rekel, veliko teh različnih daril, ki pa ponovadi gredo, pridejo in grejo. Ne.